Živa, jaz sem Roman, Merkurjev svetovalec za domača pravila. Vse veste tisto, ko imate željo, da bi nekaj sami naredili, pa ne veste, kako bi se tega lotili. Danes vam bom pokazal, kako se zamenja pipa na umivalniku. Pri demontaži je pomembno, da najprej zapremo vodo in potem odvijemo vse vijake, ki držijo pipo in cevi. Prvi korak je, da zapremo ventile. Potem preverimo zgoraj na pipi, spustimo vodo, če slučajno kakšen ventil ne spušča. In če drži, lahko mi odvijačimo cevi. Zdaj pa imamo spodaj, je pipa ponavadi privijačena z eno tako dolgo matico, ki je včasih težko dosegljiva. In zato se je treba malo pomatrati, da pridemo do nje. Pri tem uporabimo ključ, v tem primeru recimo je številka 11 in to odšraupamo. Odvijačiti moramo tudi tole palčko, ki je načeloma namenjena, da se v sifonu odpira in zapira. Ne? Tako. Na pipo namontiramo tole broško s tesnilom. Tesnilo je obrnjeno na spodnji strani in se bo naleglo na umivalnik. Damo gor, da se usede. Potem imamo pa tle vijake. Zdaj ene pipe imajo samo enega, v tem primeru sta pač dva. In v spodnji del privijačimo tale vijak. Še drugega. Tako. Zdaj bomo dali pipo notri. Takole. Sedaj za zgornje strani preverimo, da je pipa poravnana, pravi, da ni po strani. Zdaj, ko smo naravnali pipo za zgornje strani, pa lahko vijake zategnemo. Če bi imeli pipo, ki ima zadaj vodilo za odpiranje in zapiranje sifona, bi jo mogli v tem koraku privijačiti zraven in nastaviti na način, da se bo ravno prav trenutek odpirali pa zapirali. Tle bojo pa sifoni drugačni in jih ni potrebno. Torej, na ventil nazaj fiksiramo cevi. In z občutkom zategnemo. Včasih se vam bo ta zgornja del cevi vrtela, pa je dobro, da jo primete. Odpremo ventile. Še preverimo, če deluje. In vse je urejeno. Merkur, vse urejeno.